Lepo pozdravljeni v novi kroniki tedna. Pri kulturno-prosvetnem društvu Josip Lavtižar Kranjska Gora so tudi letos zelo delavni. Po premieri predstave za odrasle Smrtna past sta ta teden luč sveta ugledali še predstavi za otroke. V sredo so najprej navdušili člani in članice gledališke šole pod režijsko taktirko Leone Gomboc in sicer s predstavo Skrivnost koče pod mrzlim zidom. Punce! Ej, punce! Po moje, da smo se zgubile. Ful dobro, a ne? Ja, itak, da smo se zgubile, če imaš pa kompas iz prve svetovne. Sara, če moj zemljevid prav kaže, bi mogla biti tamle nekje ena stara lovska pot. Wow, punce, a vi meni res hočete povedati, da smo se zgubile, ali kaj? Aj to drgaš tako fejs narobe, če se na orientacijskem teku zgubiš. Ja, Lobica, ker veš, mi moramo zbrati tako 5 zastavc, no in mi nimamo še nobene. Lele, punce, poglejte tam tisto skalo in pa je tam, tam v spodi. Kok huda bajta. Ja, pa res. Ta predstava je spet nastala, tako kot nastanejo vse predstave na gledališki šoli, ki jo otroci lahko doživijo pod mojim vodstvom. Torej, naša gledališka šola se začne tako, da se dobimo, da se najprej nekaj dni podružimo, da potem zbiramo ideje, kaj bi delali, kaj bi predstavili, potem se rodijo ideje, iz teh idej nastane večja ideja in na koncu pač celo predstava. Tako da vedno rečem na gledališki šoli, predstava nastane od ideje do izvedbe. In po koliko časa ste prišli potem do te skrivnostne koče, do te ideje? Ideja je bila podana kar dovolj hitro, pač otroci so želeli delati neko kriminalno grozljivko, ki bi bila na nek način tudi smešna. Nismo točno vedeli, kako naj se tega lotimo, zato smo na eno vajo prinesli kar en velik plakat, ideje narisali na plakat in potem te ideje, ki so jih otroci narisali na plakat, začeli oživljati z improvizacijskimi vajami. Nastale so ideje o tej koči, da tam nekje obstaja ta neka skrivnostna koča, v kateri straši nek duh, neke deklice. V koči je okrvavljen nož, v koči je kovček, so krvave zavese, so grozljive slike, je glasbena skrinica, je čuden kamin in vse polno teh stvari. In seveda, to je bilo dovolj veliko inspiracij in veliko idej je že prišlo na ta plakat in potem ni bilo treba veliko, da smo naredili potem iz tega predstavo. Koliko otrok igra, so to tisti, ki smo jih lahko videli tudi v Rolini? Polovica otrok je še iz Roline, pol pa je starejših, tako da je to v bistvu starejša skupina in je vseh skupaj otrok 11. Kako zadovoljni ste z njimi? So perspektivni kader potem naprej za ta bolj teater? No, jaz mislim, da gotovo, da bo kar nekaj otrok nadaljevalo po tej poti. Ni pa osnovna ideja oziroma ni naš osnovni cilj vzgojiti igralca. Meni je najbolj pomembno, da otrok na odru uživa, da se na odru dobro počuti, da najde sebe, da zna iz sebe kaj izraziti. Potem so pa verjetno to dobre točke ali pa ne rečem dobra popotnica za naprej. Se bo ta šola nadaljevala tudi v prihodnjih letih? Ja, jaz upam, da se bo. Mladi igralci pod vodstvom Metke Frelih pa so se včeraj predstavili z igrico Boš lešnik. Spet je nova premiera res pred nami. Delali smo pridno od septembra, tako postopno in danes smo prišli do zaključka. Skupina, ki vam bo danes predstavila našo malo veselo igrico,
je izredno delavna. Polna žara, kar boste tudi lahko videli na odru, če boste predstavo pogledali. Sicer pa predstava govori o ljubezni, prijateljstvu, lepoti, medsebojne pomoči in kako lepo je živeti v sožitju. Nastopajo pa igralci 5. in 6. razreda, morda eden iz 7. V glavnem so pa to čudoviti otroci. Z obema predstavama so se predstavili tudi na Čufarjevem maratončku na Jesenicah in poželi pohvale. Prejšnjo soboto so se na rednem letnem občnem zboru zbrali člani in članice prostovoljnega gasilskega društva Gozd Martuljek. Pregledali so delo v lanskem letu in začrtali načrte za letos. Ja, res je. V soboto smo imeli redni občni zbor, kjer smo v slik in besedi našim, bom rekel, članom, krajanom, občanom in pa tudi vsem tistim, ki smo jih povabili, povedali in pokazali, kaj smo počeli v letu 2019. Zagotovo je za nami uspešno leto, eno najbolj uspešnih v zgodovini društva. Namreč v preteklem letu nam je po 15 letih uspelo zamenjati staro gasilsko vozilo z novim modernim gasilskim vozilom z oznako GVV2. Pri tem je seveda največji delež nosila občina, ki je prispevala 150 000 evrov, ostalih 60 000 evrov pa smo zbrali skupaj sami in pa z našimi donatorji. Tako da v tem primeru naj se še enkrat zahvalim vsem skupaj, posebej občini in županu za posluh in pa seveda tudi vsem krajanom in občanom, ki so nam pomagali pri tej nabavi. Seveda, kar se tiče ostalega dela, smo preverili, kako in kaj smo delovali v preteklem letu. Bilo je nekaj več intervencij, manjših požarov in pa drugih dogodkov in pa seveda sodelovali smo tudi kot pomoč pri drugih intervencijah, ki so se zgodile na našem območju in ena od teh je bila zagotovo na Dovjem, takrat je to naše operativno vozilo zagotovo prišlo še kako prav. Trenutno imamo v operativi skoraj 30 gasilcev, kar je največ v zgodovini gasilstva in s tem smo zelo zadovoljni. In tudi v letošnjem letu smo pridobili 4 nove pripravnike gasilce. Na področju organizacije smo bili prav tako uspešni. Mladina je bila aktivna in delovala po programu, ki smo ga sprejeli na gasilski zvezi in pa tudi znotraj društva. Enako tudi članice in pa seveda naši veterani, ki ne popušajo. Na koncu koncev smo sprejeli tudi program in finančni plan za leto 2002, večer pa sklenili tako kot običajno, družabno, v besedi in sliki in nadaljevali pogovore o tem in onem, kako naprej. Kaj vas čaka morda v letošnjem letu? Bodo to najprej izobraževanja, potem tekmovanja na lokalni in potem še gorenski ravni? Ja, seveda, potrebno je narediti velik premik na področju usposabljanja. Tako kot sem že povedal, večje gasilsko vozilo zahteva večjo usposobljenost in pa tudi nekaj voznikov z dodatnimi izkušnjami. Temu bomo zagotovo posvetili več pozornosti. Želimo usposobiti tudi nekaj novih gasilcev, tako da bomo v okviru gasilske zveze organizirali tečaje, katerih se bomo zagotovo udeležili. Potem pa sledijo seveda tekmovanja, druženja in pa tako kot običajno vsako leto. Teden dni poznaje, torej včeraj, pa so se na rednem letnem občnem zboru zbrali še člani in članice prostovoljnega gasilskega društva Kranjska Gora. Tudi oni so pregledali, kaj vse so naredili v lanskem letu in si zadali cilje za v prihodnje. Res je, letos Kranjska Gora prostovoljno gasilsko društvo praznuje 128 letnico delovanja. Natančno bo to 9.3. Čez 2 leti bo to jubilej, 130 let. V preteklem letu, letu 2019, smo sodelovali na 21 intervencijah, imeli pa smo tudi 16 vaj. Tukaj moram izpostaviti vaje v hotelih in vajo obvezno, ki imamo v osnovni šoli, za kar se tudi zahvaljujem vsem sodelujočim, da se lahko natreniramo tudi z tega področja. Vizija za naprej je vsekakor vaje. Treba se izobraževati, hotele moramo spoznavati, šolo dokaj dobro poznamo, pa še zmeraj se najde kakšna luknja, kjer se zgubimo, ker smo le na Kranjski Gori, da pomagamo drugim. Moram priznati, da je celotna občina Kranjska Gora, vsa društva, da so zelo dobro opremljena. Tukaj se zahvaljujem občini, še posebej županu, ki nam vedno pomaga. Opreme je dovolj, članov je dovolj, mladine imamo dovolj,
sodelujemo dobro, tekmovanja dobro delamo, tako da mislim, da se ne rabimo bati, da bi v bodočih letih prišlo do kakšnega minusa. V Zgornje Savski dolini se pripravljajo na prihod najboljših alpskih smučarjev sveta, ki bodo moči na poligonski strmini v Podkorenu merili v soboto in nedeljo 14. in 15. marca. Letošnje tekmovanje bo sicer potekalo tudi v znamenju zdravstvenih navodil zaradi koronavirusa. Ja, ta koronavirus za pokal Vitrans pomeni, da smo se na ta pokal letošnji veliko bolje pripravili. Oziroma Nacionalni inštitut za javno zdravje res intenzivno sodeluje z organizatorji. Se pravi, zdaj je čisto preuranjeno govoriti o kakšnih odpovedih tekme ali kaj, dejali ste, da je stanje glede koronavirusa v Sloveniji dobro? Ja, epidemiološka situacija je zelo nekje obvladljiva. V bistvu smo te prve primere odkrili, tudi te prve povezave, tako da je vse nekje pod nadzorom. V noči s četrtka na petek je Zgornje Savska dolina dobila tudi nekaj snega. To priprav na veliki smučarski dogodek seveda ni ustavilo. Ja, včeraj je bil en pomembnejših dni, poleg današnjega. Ker prejšnji dan je padlo 40 cm snega na vrhu sedežnice, 25 km v cilju. Ta sneg smo včeraj s tremi ratraki odstranili do te trde stare podlage, ki je pač naša baza za tekmovanje. Še zmeraj nekaj novega snega ostal gor, kar je normalno. Tekom današnjega dneva, se pravi sobota, smo celo progo polili. Nekaj narore, nekaj z topovi, kot vidite zadaj. To ni sneg, ampak to brizga vodo, kar nam olajša delo oziroma v krajšem času smo zaključili z polivanjem. Pričakujem, da bo hladna noč, saj tako je vremenska napoved in da bo tale voda oziroma vlažen sneg zmrznil. Potem bo pripravljen za tekmo. Smo tik pred pokalom Vitrans, kako potekajo zdaj tele zadnje predpriprave. Nekaj snega vam je tudi zdaj navrglo v minuli noči. Ja, ta sneg je dobrodošel do neke meje. Tekmovalna proga je pripravljena z umetnim snegom, prostenčnim snegom. Lahko rečem, da ta sneg je bolj za atmosfero kot za samo tekmovalno progo. Priprave potekajo normalno, po sklenem planu. Moralo sem pač prilagoditi zvirom na to zdravniško situacijo, zvirom na to situacijo z virusom COVID-19. Ampak mislim, da imamo vse pod nadzorom. Seveda so pa tudi zadeve, o kateri se odloča na drugih mestih, ne na našem mestu. Mi tekmo pripravljamo normalno in verjamemo, da bo soboto, nedeljo Kranjske Gore na vrhunska prireditev. Kaj tekmovalci se že prijavljajo na tekmo? Kdo je že napovedal prihod? Vsi svetovni asi alpskega smučanja so prijavljeni na tekmo Kranjske Gore. In seveda tudi naš Žan Kranjec, za katerega bomo najbolj držali pestiče, kar pošteno povemo. Seveda, Žan je zadnje par dni treniral v Kranjski Gori in mi kot organizatorji upamo, da mu uspe skok na stopničke. Kaj lahko rečeva za gledalce, kje bodo na voljo parkirna mesta, kje se še da dobiti vstopnice? Gledalci, obiskovalci naj se držijo navodil naše prometne službe. Parkirnih mest zagotovljenih dovolj v Kranjski Gori, v Podkorenu, če bo situacija dopuščala tudi na travnikih okoli prizorišča. Karte pa so na voljo na prodajah preko bencinskih servisov Petrol in pa preko spleta na eventim.si, seveda pa tudi na dan tekme na samem prizorišču. Kako finančno težak je pokal Vitrans, morda še ta informacija? Pokal Vitrans mora zagotoviti približno 1.600.000 evrov sredstev, da lahko pokrije vse stroške. S potekom priprav je zadovoljen tudi predsednik Alpskega smučarskega kluba Kranjska Gora Gregor Benedik, ki se nadeja, da bo na štartu pokala Vitrans kmalu tudi tekmovalec iz domačega kluba. Ja, v bistvu priprave, kot ste že na novinarski konferenci slišali, potekajo v bistvu 11 mesecev za prvi dan, ko končamo tekmo, se začnejo priprave, drugače pa letos nam je padla zlata lisica v mest, tako da je proga bila že za to tekmovanje odlično pripravljena, nekoliko smo jo zdržovali do danes.
zdaj pa še te zadnji teden finalizacija, neke vode še treba dati. Vso okolico urediti, pripraviti tudi prizorišče za tekmovalce in mislim, da bo tekma krasna. Zdaj, Žan Kranjec je nekaj dni tudi treniral na poligonu. Imate kakšne informacije, kako je bil zadovoljen? Ja, sem bil tudi zraven, dva krasna treninga so upravili na poligonu, tako velja slalom kot slalom. Žan Kranjec, upam, da bo izkoristil to prednost. Treniral je tudi parkrat že prej v zimi. Mislim, da je v dobri formi, imel je tudi dobre sparing partnere, če tako povemo. Tako da upamo, da bo vsaj na stopničkah v skupnem svetovnem pokalu, če ne na najvišji. No, Alpski smučarski klub Kranjska Gora skrbi tudi za mladi rod, pripravljate tudi mini pokal Vitran, sodelujete s pokalom Loka. Ja, tako je. Pač jaz pravim, na mladih svet stoji, kako karkoli ta pokal Vitran odlično organiziramo. Je naš cilj tudi, da nekoč pripeljemo ga mladega kranjskogorskega tekmovalca ali pa tekmovalce iz naše občine na štart. Predvsej vlagamo v te mlade tekmovalce, poskušamo na najvišji strokovni in organizacijski ravni to zagotoviti in upamo, da če rečemo v naslednjih petih letih, da bomo enega imeli na štartu. V petek 13. marca bo v Kranjski Gori na sporedu tudi Grubin memorial, tekma v veleslalomu, ki se je vsako leto udeležijo znana imena iz smučarskih krogov. Prijave potekajo, trenutno je prijavljenih nekje 80 tekmovalcev, drugače od znanih pa prihaja vsa ta moja generacija, se pravi Košir, Miklovc, Vrhovnik, Pretnar, Hrovat, prihaja tudi že tretje leto zapored Ivica Kostelič, pripelje zraven tudi svojo sestro Janico. Napovedal je prihod tudi Felix Neureuter, tudi nekaj košarkašev bo, Sani Bičirovič, mogoče tudi Rašo Nesterovič, tako da bo kar nekaj znanih oseb tukaj. Seveda pričakujemo potem tudi zabavni program, koncert. Res je, po sami razglasitvi rezultatov sledi velik koncert Plavega orkestra, tudi na odru pred samo dvorano Vitranc in jaz upam, da se bomo imeli zelo fajn. Komu pomagate letos, kateri družini, v kakšni stiski so se znašli? Letos pomagamo družini iz Bistrice ob Dravi, družina Rajh, to je mlada mamica, stara 30 let, z 11-letno hčerko in enoletnim sinom Majem, ki ima eno tako zelo žalostno zgodbo za sabo že od rosnih let in živijo v pomanjkanju in stiski in zato smo se letos za njih odločili. V soboto pa bo večer v znamenju tako imenovanega Kumax partija zabave zime. Ja, letos Kumax party kot vsa leta do zdaj prinaša pravzaprav zabavo zime. A ne? Zabava je na prostem, potekala bo pred dvorano Vitranc in seveda tudi letos je vstop prost, torej brez vstopnine. Želimo si, da bi imeli čim večji obisk. Letos bomo začeli program kot že vsa leta do zdaj tudi z domačini, to je glasbeni studio Sminka in vrhunska Aleksandra Volk. Za njo pa sledi odlična Nina Pušlar, potem bomo podelili pokale z zmagovalcem, sobotne tekme, sledi javno žrebanje štartnih številk in na koncu še veliki koncert z Janom Plestinjakom. Letos bodo tekmovalci oziroma smučarski asi prihajali na oder iz ozadja, torej letos zaradi situacije, ki je, moramo poskrbeti za varnost vseh nas in njih, tako da letos ne bomo imeli koridorja narejenega, da bi bil vstop tekmovalcev na oder med publiko, ampak ne glede na to bomo tudi letos poskrbeli, da bo zabava uspela in da se bomo imeli vsi lepo in prijetno. Hkrati pa seveda za navodili NIJZ-ja si želimo, da bi na dogodek prišli ljudje, ki ne kažejo znakov bolezni, ki so zdravi, torej da vsi tisti, ki mogoče spadajo po navodilih v neko ogroženo skupino, jih pozivamo, da se tega dogodka ne udeležijo zaradi tega, da poskrbimo tudi za zdravstveno varnost vseh nas in tistih, ki bodo z nami pospremili ta dogodek zime. Ta dogodek bo pred dvorano Vitranc. Tako je, dogodek bo pred dvorano Vitranc, 14. marca, začnemo ob 6. uri popoldan. Pokala Vitranc se veseli tudi kranjskogorski župan Janez Hrovat, ki se zaveda, koliko promocije to vrstna prireditev prinese tako občini kot celotni državi. Bodimo pozitivni, upajmo na čim boljšo tekmo, upajmo, da Žan
dobi nazaj rdečo majico in da se prebije do malega kristalnega globusa, da se ta virus ne bo razbohotil v naši mali Sloveniji, tukaj lepo pod Alpami, in da nam omogoči tudi tako prireditev, kot je pokal Vitrenc in en teden kasneje Planico, pa da naj obiskovalci pridejo, naj se zabavajo tudi v spremljajočih dogodkih, od Grubinga memoriala, Kumax partija in seveda tudi na samem pokalu. Pohvala gre tudi organizatorjem, te kar pridno pripravljajo progo, nekaj snega je zdaj le še v tem dnevu tudi jim navrglo. Ja, kot vidimo je preko noči zapadlo nekak 20 cm, kar je sigurno bo plus tudi progi, ki pa je pripravljena tudi v bistvu brez tega novo zapadljega snega odlično. Sami vemo, da je bila Lisica izpeljana odlično, na odličnih pogojah in jaz sem prepričan, da bo glede same priprave tekma in nivo same prireditve odličen, zaupamo tem našim fantom, ki skrbijo za pripravo proge, in vse drugo je pa, kako naj rečem, malo v božjih rokah, malo pa v virusnih, ali kako že. Vele slalomska tekma za pokal Vitrenc bo v soboto, slalomska pa v nedeljo. Oba dneva bo prva vožnja ob 9:30 minut, druga pa ob 12:30 minut. Smučarska šola Ski School Kranjska Gora je danes organizirala brezplačni tečaj učenja smučanja in deskanja na snegu. Tečaj je potekal 3 ure na smučišču v Kranjski Gori. Letos zopet organiziramo brezplačni smučarski tečaj za vse otroke občine Kranjska Gora s pomočjo mladinskega centra Rute, ki nam je pomagal pri organizaciji Max Daskober. Hvala, Max, za pomoč pri organizaciji. Letos je tečaj odeležil 20 otrok, 22 otrok, ene 12 borderjev, ostalo smučari različnih nivojev, tako da borderje imamo danes na mali moci, ki učimo osnove, smučari pa, ker je to že tretji tečaj, zaporedoma že zna in so jih peljali tudi okrog po drugih progih na smučišču v Kranjski Gori. Drage gledalke in gledalci, zdaj pa prelistajmo še koledar prireditev. Za dan mučenikov bo na trgu Olimpice v Mojstrani spet živahno. Vsi moški, ki se bodo ustavili na trgu, bodo lahko kupili obrok iz matevža, pečenice in kislega zelja. V primeru slabega vremena je dogodek prestavljen v gostilno odprtih vrat Prželezenk. Pogovorni večer z Bredo in Romanom Gašperinom, Živim od tvojih besed, bo v petek ob 19:30 minut v Aljaževem prosvetnem domu na Dovjem. Toliko smo, drage gledalke in gledalci, pripravili za tokrat. Želim vam prijetne dni, ki so pred nami, in nasvidenje do prihodnič. Pa srečno!